bitno, vi vedno več krajevni šolce vam iskreno zahvaljujem, da ste se namaskirali, kaj pa še najboljše, da je večino namask narejenih doma in to je pusti čarobni dan. Zelo lepo, tako si na začetku kar zaposkajte vsi, pa sebe, bravo vzgojiteljice, bravo učiteljice. Ker pa se nas vsako leto dozaj bil sam, na tem odru si tokrat povabil med seboj plemenske krave. Plemenske krave, Sivka, Betka, Tačka, Pašeka, če imamo plemenskega bisa v okolici, tudi če tam gori gleda, kakšne. Pomoč pridete dol. Kaj bomo naredili? Tako kot pred tekim leti bomo malo zarajali. Tukaj bomo rajali malo, predvsem s najmlajšimi, za vozom, tistim DJ vozom, pa predvsem starejši. Tako da pridite kar bliže vsi, želni zabave. Vsi bomo naenkrat plesali, eni na levi, na levem bregu Drame, drugi na desnem bregu. Tisti, kaj ste mlajši, kar pridite naprej. Dnes pa povem opozorilo oziroma navodila, povoljko grejo najprej prvi razredi, obeč šol, potem drugi razredi, tretji in tako dalje, vrtci greste na zadnje. Ok, povedite, kakšno lepo vreme imamo danes. V zadnjem času, kar si tu najboljši, naglo. Ok, pridite kar naprej in bomo začeli, dobro? Ne predeli, začeli bomo. Pa gremo prvo se ogreti dole po majoreko, potem z raštrujem gremo na muzika, da te sezuje. Olej, olej, kar pojačaj. Pa gremo s prsti, gor dol, kriškač, noga, kos, prsti, kriškač, noga, še moja klavica teša. Mi se dole pivo. Gotov to, bravo, vrte. Kos, kuma se. Come on!
Zavrtimo! Mojstersko, druga smen! Spremo nošje, violični, bele! Spremo! Super! Bravo! Urnikarje, bravo! Grozni klovne, super! Mojstersko! Bravo, kocka, gremo, tik na skuče, na placu, no! Drsamo! Skočim! Hej! Zavrtimo! Super, druga smen! Ajde naše! Super, druga smer! Evo naše! Bravo, divni kave! Bravo, smajlije! In še zadnji, hitro! Hej! Hej! Počiš! Ajde, skoči kot kobilca! Mojstrstvo! Gremo! Bravo, vrka, bravo, šola! Hitro! Drsamo! Hitro skoče! Samo zvabim, da pridete kaj na Ptuj, kako dobro plešete. Pa še super ste ga maskirali. Naslednjo...